Dragi Igor, dobro večer in dobrodošel na našem koncu. Hvala, da si vzel čas za nas. Ne bom te posebej predstavljala, ker te publika pozna že več desetletij, kot je rekla Vanda, kot osamosvojitelja, politika, zadnjih 15 let pa kot raziskovalca in publicista, zelo plodnega avtorja knjig, ki nastajajo na podlagi dokumentov, pravzaprav ostankov dokumentov iz udbovskih arhivov. Te so v veliki meri uničili, a ne do take mere, da ne bi ti lahko pripravil že skoraj 20 knjig. Danes tu predstavljamo zadnje 3, ker je težko te dohajati, s tem stalno izhajajo nove knjige in že pripravljaš nove. Zadnje 3, ki so 15., 16. in 17., če se ne motim, ne? Podržalo? Okay. Ne, mislim, da je. In zadnjo iz niza Velikani slovenske osamosvojitve in udba si posvetil Francetu Bučarju. Predstavitev je bila v Ljubljani 1. februarja, na predvečer njegovega 100. rojstnega dne, skupaj z Jožetom Dežmanom, v prvi vrsti je bil Dimitrij Rupel pa Alenka Puhar. Na kar je tu knjiga, ki je nastala tokrat iz beograjskih arhivov, ne iz slovenskih, o Jovanki in udbi, in pa še knjiga o Pahorju, Kocbeku in Jančarju. Pahorju in Kocbeku si posvetil 2 zajetni monografiji, v tej knjigi so nekateri tudi novi dokumenti, z Jančarjem pa se nisi še ukvarjal, to je prva knjiga, ki se ukvarja z Jančarjem. Tu na našem koncu si bil pred približno 1 letom, sicer ne tu v Novi Gorici, ampak v Šempasu. Takrat smo imeli zelo poučen, če lahko tako rečem, večer z Radom Pezdirjem in z njegovo uspešnico o vzporedni ekonomiji. Tudi tvoje knjige so uspešnice, večkrat grejo v ponatis. In sicer v zatišju, ker pač je medijska blokada glede teh tematik, s katerimi se ti ukvarjaš, ampak verjamem, da vlogo in pomen tvojega raziskovalnega dela bomo kmalu občutili in bomo pobirali te sadove dejanske demokratizacije slovenskega naroda. Sedaj najprej nam bo Igor predstavil v eni krajši predstavitvi te 3 knjige, potem bo krajši pogovor in potem bo imela tudi publika možnost, da postavi kakšno vprašanje, ki jih posebej zanima glede celotnega opusa Igorja Omerze. Prosim, Igor, beseda je tvoja. Hvala. Lepo pozdravljeni, hvala za vabilo. Bi kar začel, ker je treba le 3 knjige predstaviti. Knjiga, jo vidite na ekranu, je Velikani slovenske osamosvojitve in udba, France Bučar Tikveš. To je kodno ime, pod katerim so ga zarezovali udbovci. To je druga knjiga v seriji mojih knjig o velikanih slovenske osamosvojitve, bo okoli 10, in udbi. Pripravljam že 3. knjigo iz te serije, ki bo govorila o udbi vizavi Jožeta Pučnika. Po načrtih sledi knjiga o udbi in zamejskem velikanu slovenske osamosvojitve Francu Jezi. Se pravi, prva v tej seriji velikanov je bila knjiga o Cirilu Žebotu. No, izšel je šele prvi del, druga 2 dela sta že napisana in bosta tudi kmalu izšla. Je pa konec prejšnjega leta izšla tudi moja knjiga o udbi in 3 velikanih slovenske literature. Sicer sem o Kocbeku in udbi in Pahorju in udbi že objavil 2 debeli knjigi, a od takrat se je nabralo nekaj novo najdenih dokumentov in sedaj sem debeli knjigi skrčil na nekaj 10 strani. So stvari bolj jedrnato prikazane. Poglavje o Jančarju, kot si že rekla, je pa popolnoma novo. Če bi imel več gradiva, bi o Jančarju in udbi napisal knjigo, pa ni dovolj gradiva. Oziroma ga ni dovolj ohranjenega, bolje rečeno. Ali ga nisi še našel zaenkrat? Ne, jaz mislim, da mogoče še kaj najdem, pa ne toliko, da bi lahko napisal knjigo. Zdaj, kar je recimo, jaz težko govorim, kaj je zanimivo v mojih knjigah, to je stvar bralcev, ne. Ampak mislim, da je zanimiv v knjigi Kocbek, Pahor, Jančar in udba je zanimiv tudi prolog. Udba za začetnike,
kjer skušam na poljuden način povedati, kaj je bila Udba, pokazati njen rodovnik, vsebino in sredstva in metode, vse začinjeno še z nekaterimi konkretnimi primeri, podatki. Koliko mi je to uspelo, lahko oceni seveda samo, kot sem že rekel, bralstvo. Zaradi vojaških počastitev šefa tajne politične policije Janeza Zemljariča, ki je dal na primer zalezovati in celo osebno grozil Kozbeku, ki je dal zalezovati Borisa Pahorja in njegovi udbovci so ozvočili Pahorjevo hišo v Trstu. Dalje, ki je dal zalezovati Jančarja in njegovi udbovci so ga spravili celo v zapor. Pod njegovim vodenjem Udbe in notranjega ministrstva so pokale udbovske bombe v Avstriji, operativne vodje ugrabitev v tujini srbskega poslovneža Bate Todorovića. Skratka, gre tudi za mednarodnega državnega terorista in tudi človeka, ki je bil proti slovenski osamosvojitvi, se je dal zapirati ljudi, ki so pisali o slovenski osamosvojitvi, na primer Franca Miklavčiča, ne? In sem se odločil, da napišem knjigo Udbovski obraz Janeza Zemljariča. Ampak ta knjiga ne bo tako kmalu išla, ker moram seveda vso dokumentacijo še zdaj zložiti na poseben kupček, ker doslej nisem zbiral dokumentacijo po krvnikih, ampak po žrtvah. Ne. In te je tudi motiviral verjetno državniški pogreb, ne, da zdaj zbiraš na novo. Ne bi napisal knjige o Janezu Stanovniku in pravem obrazu Janeza Stanovnika, če ne bi v Ljubljani njegov kip postavili, ne, in tem zamolčali, da je bil velikan slovenske protiosamosvojitve. To dokazujem, če koga zanima v knjigi o njemu. No, v glavnem ta knjiga o Janezu Zemljariču bo zagotovo išla, ampak ne tako hitro. Pomeni v naslednjih mesecih, ker hitro za te pomeni naslednji teden. Če je predprezadnja šla konec lanskega leta, potem ste šli še 2 med temi. Ne preveč obljubljati nekaj, da nam jaz potem mogu res to narediti. Dobro, konec prejšnjega leta je šla tudi moja knjiga Jovanka in Udba, Blaznost na Titovem Rdečem dvoru. No, za razliko od mojih prejšnjih knjig, ta temelji večinoma na državni, partijski in udbovski dokumentaciji iz arhiva Jugoslavije v Beogradu. Je zanimivo, ne? Udbovski arhivi v Beogradu so zaprti. Oziroma so predani v obveščevalno službo, niso bili predani arhivu Jugoslavije. Ne? Obveščevalno službo pa ne moreš priti. Ne? Ampak, kako sem prišel potem do udbovskih podatkov Jovanke? Tako, ker je bilo predsedstvo SFRJ je bilo zadolženo za Jovanko in ker jih je ona po Titovi smrti maltretirala, ne, in grozila, da jih bo kompromitirala z raznimi dokumenti, je Udba pošiljala podatke o Jovanki predsedstvu. Predsedstvo je pa ohranjeno in odprto. Se pravi, po ovinku, ne, je to udbovsko gradivo se nahaja v predsedstvu SFRJ in tako sem prišel pravzaprav do tega, da sem lahko napisal knjigo Jovanka in Udba. Gre za tragikomično razmerje. Jaz mislim, da mu ni para v svetovni politični zgodovini, kdor bo to bral, bo verjetno mi potrdil. Poleg tega zgodovina komunizma, se pravi pa samo zgodovina komunizma, pa ne pozna para tako nagnjenega k ekstremnemu luksuzu, razkošju, grandomaniji, kot sta bila to Tito in Jovanka. Morda tu delam krivico zakončama Čaušesku. No, zdaj smo že na Francetu Bučarju, ker je to zadnja knjiga, bom ne posvetil več časa. No, zanimiva zgodba, ne. Ko je bil France Bučar šef parlamenta, to je slika iz tistega obdobja, je na sedež SDK, kjer sem bil jaz generalni direktor, nenapovedano konec maja 1991, se pravi praktično tik pred vojno, ne, za Slovenijo, prišla inšpekcija zvezne SDK iz Beograda. Inšpekcija je bila pravzaprav pričakovana in logična, saj je bila Slovenija že v procesu osamosvajanja, v katerem smo že večino carinskih dajatev preko SDK-jevskega plačilnega prometa nakazovali v slovenski proračun in ne v zvezni proračun. In nekdo ali nekateri v zvezni prestolnici se je pač odločil, da se mora v Sloveniji preveriti, kako se naša služba pripravlja na popolno carinsko, finančno in denarno osamosvojitev od Beograda. Takoj, ko sem zvedel, da je prišla, so me zjutraj klicali še domov, sem zvedel, da so prišli, sem se odločil, da jih ne bom pustil, da dela inšpekcijo v Sloveniji. Ker je bila pa SDK pravzaprav podrejena poročanju skupščini, ne vladi,
je bil posredno nekako moj šef skupščine France Bučar. Poklical sem ga po specialnem telefonu, povedal sem mu, da je iz Beograda prišla inšpekcija in da jih bom vrgal ven. Tako, dobesedno tako sem rekel. France, jaz jih bom vrgal ven. Bučar, ki je bil znan po kratkih in drezavih in hitro izgovorjenih besedah, mi je odvrnil. Vrzi jih. Najin pogovor je trajal le nekaj sekund. Tudi tako se je delala slovenska država. Seveda se jaz Bučar spominjam osebno najprej iz Bavčarjevega odbora, oziroma kot je gospa prej povedala, iz odbora za varstvo človekovih pravic. In iz časov demokratizacije in osamosvajanja Slovenije. Že pred, tukaj slika, Rupel, Bučar in jaz, že pred plebiscitom, to je septembra 1991, smo hodili po Sloveniji in propagirali osamosvojitev. To je fotografija shoda na Šmarjetni gori pri Kranju, mislim, da je bilo 2000 ljudi, kjer smo doživeli zgovori o samostojnosti prave ovacije. Tudi knjiga, ki je pred vami, se pravi o Bučarju, ni knjiga mojih osebnih spominov na Bučarja, pač pa natančen opis od sicer pretežno uničenega udbovskega gradiva o tem, kako je Udba neutrudno zrealizovala Franceta. Obstaja pa zanimiv paradoks pri Bučarju. Vojna vihra ga je vrgla v Knoj, Ozno in Udbo. Tu ga vidite v uniformi, avgusta 1946. Tajni policaji so namreč takrat v službo hodili oziroma nosili uniforme. Oktobra 1946 se je bil izvil iz Udbe, no desetletja pozneje bo pa postal vsaj v zadnjih letih propadlega režima najbolj zalezovan posameznik. Trikrat je bil zaradi svojega oporečništva režimu tudi na robu sodnega procesiranja in temu sledečega gotovega zapora. Vsebina knjige je zelo preprosta in kronološko delam to knjigo. Najprej prolog, potem je Bučar v prvi zrealizovalni petletki, se pravi leta 75 do 80, potem je Tikveš, zdaj mu daje že kodno ime Tikveš, v tem obdobju Tikveš v drugi zrealizovalni petletki od 80 do 85 in potem je France v tretji zrealizovalni petletki od 85 do 90. Ker je pa tudi še v letu 91 najdemo nekaj o njemu, udbovskega, sem to dal v epilog. V epilogu tudi razložim, kako je mogoče, da se še vedno kljub temu uničenju ne piše recimo toliko knjig o Udbi. Zdaj pa prvi dokument, v katerem sem našel udbovsko in zato tajno omenjene Franceta Bučarja, je datiran s 23. marcem 1975. To je obdobje, ko je Bučar zaradi svojih za režim spornih javno objavljenih stališč že bil v politični nemilosti in na izhodnih vratih iz poučevanja na pravni fakulteti. V indikativnem biltenu 19. september 1978 najdemo naslednje vrstice. Dne 1., 2. in 3. 9. 1978 je bila v parku Finžgarjevega doma na občinah pri Trstu 13. srečanje slovenskih izobražencev. Draga, znana, ne? Udba je dala dragi kodno ime opazovanja Karla. Kar lepo ime, moram reči. In tudi zajetna tvoja knjiga o Karlu. Ima kar nekaj 100 strani. Za 50-letnico je šla. Sergej Pahor, se pravi, eden izmed očetov Drage, je najprej predstavil prvega predavatelja dr. Franceta Bučarja, to poroča Udba, bivšega profesorja na pravni fakulteti v Ljubljani, za katerega je poudaril, da bo s svojim znanstvenim imenom podprl letošnjo Drago. Konec citata, konec tega dela citata Udbe. Septembra 1981, zdaj grem kronološko, vidite, malo preskakujem, v knjigi je vse bolj natančno opisano, seveda. Izvemo v tajni udbovski informaciji, da je velikan slovenske osamosvojitve Franc Jeza, tu ga vidite na sliki, po udbovsko separatist, Udba mu je dala kodno ime separatist, primerno ime, na Dragi 81 dejal, citiram, da bodo bodoči rodovi večno hvaležni vsem tem Blažičem, Ošlakom, Bučarjem, Miklavčičem, ki jih režim ni uspel streti in ukalupiti v svoje miselne tokove. Konec citata poročanja Udbe v tej zadevi. Decembra 1982 v udbovskem poročanju se prvič pojavi Tikveš, se pravi, zdaj dajo kodno ime nadzora Bučarju Tikveš,
kar je verjetno posledica tega, da Tikva je Buča, ne. Bučar, verjetno, ne, je se jim je to prišlo na pamet, udbovcem. Naslov dokumenta je zadeva Izraelska univerza vabi Tikveša k sodelovanju in je podpisan s strani načelnika Centra službe državne varnosti Ljubljana mesto Borisa Zoreta. In odslej naprej se skozi pojavlja kot Tikveš. Udbovska varnostna ocena, marec 83. Tu pišejo tudi o predavanjih, ki so potekale v okviru vsakoletnega teološkega tečaja za študente in izobražence. Organizatorji, citiram Udbo, so med predavatelji lahko napovedali kulturnega delavca širokih razsežnosti. Konec citata. Šlo je za Franceta Bučarja. V oktobrsko-udbovskem varnostnem dokumentu leto 83 najdemo tole pasico. Citiram. Varnostno zanimiv je program Mariborske založbe Vzorja. V zbirki Znamenja, ki jo ureja Dimitrij Rupel, naj bi v prihodnjem letu išla knjiga razprav Franceta Bučarja Utvara in resničnost. No, pripominjam, Udba ne bi bila Udba, če se ne bi dokopala do rokopisa te knjige. Udbovci so oktobra 83 v oceni ukradenega rokopisa nove Bučarjeve knjige ta rokopis secirali in sesekljali. Po obilnem citiranju iz knjige so namreč izvedli naslednji grozeči zaključek, citiram. Iz navedenih citatov je mogoče razločiti, da Bučarjev rokopis ni znanstvena analiza, temveč zasnutek propagatorskega spisa kontrarevolucije, ki na večjih mestih odkrito namiguje na rušenje jugoslovanske države in zlasti družbeno-političnega socialističnega samoupravljanja. V Bučarjevem rokopisu je več kot dovolj elementov za kvalifikacijo po 114. kontrarevolucionarno ogrožene družbene ureditve, 133. sovražna propaganda in 157. členu žalitev SFRJ, kazenskega zakonika SFRJ. Zelo nevarne klasifikacije. V februarski delovni usmeritvi slovenske Udbe za leto 1984 najdemo kratko omembo Tikveša in sicer med alinejami, ki se nanašajo na področje sovražnega delovanja, citiram, za buržoazno pluralističnih pozicij. Še citat naprej. Prioritetno operativno spremljati sovražno aktivnost nosilcev registriranih zadev, anarhist, pod tem imenom se je skrival Vinko Ošlak, Blaž, Viktor Blažič in Tikveš, vemo, France Bučar, na območju SR Slovenije in v zamejstvu. Leto 1984, april. V udbovski varnostni oceni izvemo okoli Bučarja, da, citiram, z veliko pozornostjo pričakujejo posamezniki izdaja Bučarjeve knjige Utvara ali resničnost. Rupel, ki je bil urednik te zbirke, je v stikih s mišljeniki poudarjal, da je pripravljen prevzeti nase tudi kazensko odgovornost, samo da bi Bučarjeva knjiga izšla. Rupla so pa zalezovali pod kodnim imenom Negativ. Sredi novembra 1985 je v udbovskem dokumentu zapisano, da je konfident tajnik 3, rimska 3. Očitno je bil to nekdo z pravne fakultete. V svoji pisarni udbovcu Tomažu Avseniku med drugim povedal o Bučarju tudi tole, citiram. Glede Tikveša vir pravi, da se na pravni fakulteti ni pojavil že od svoje odstavitve dalje. Tudi na cesti se Tikveš obrne stran. Tudi v splošnem udbovskem poročilu za leto 1985 ne manjka omemb Tikveša. Citiram, nosilci buržoazno-pluralističnih koncepcij se vse bolj povezujejo s starejšim delom meščanske resnice, krog okoli Nove revije. Z operativnim spremljanjem te strukture smo prišli do spoznanja, da med njimi dobiva vse večji ugled France Bučar. Premalo intenzivno so se realizirale naloge iz obdelav, ki so ocenjene kot prioritete. Tikveš, France Bučar, Negativ, Dimitrij Rupel, filozof Tine Hribar, tako da ostajajo neraščiščene relacije, ki vodijo v tujino. No, to pa slika Bučarja v času po turbulentnem izidu Nove revije. S tem zveze je zanimiv Kučanov osnutek informacije za zvezno partijo po izidu Nove revije. Takole se glasi. Javno tožilstvo SRS proučuje pravne možnosti za uvedbo kazenskega pregona zoper nekatere avtorje spornih prispevkov
v 57. številki Nove revije, Iva Urbančiča, Jožeta Pučnika, Franceta Bučarja. Ljubljanski udbovec Drago Tešanovič je na temelju 2 operativnih razgovorov s konfidentom tajne policije Dušanom, pravo ime Drago Klemenčič, sestavil strogo zaupno informacijo, v njej je tudi naslednji odstavek. Bučar France izhaja po emotivni, kakor tudi po intelektualni vzgoji iz cerkve oziroma cerkvenih slovenskih krogov, Šentvid. Verjetno ni nikoli v svoji miselnosti prekinil s cerkvijo. V cerkvenih krogih ga spoštujejo kot analitika logičnega misleca. Namreč Bučar je bil na vse strani nekako razpet. Tako na teološki tečaj, kot z zamejstvom, kot s tujino, kot z Novo revijo, kot z notranjim oporečništvom. On je imel izredno širok diapazon delovanja, verjetno zato je bil najbolj spremljan posameznik. No, tukaj pa slika Alenke Puhar iz tistega časa. V začetku aprila 1987 je nastala informacija tajne policije, ki se ukvarja s kontakti Alenke Puhar, kodno zavezovana kot priloga, zato ker je bila novinarka Sobotne priloge. Citiram: po mnenju Puharja večina Slovencev zahteva od svoje politike razsodnost, mir ter naj povedo, s čim se ne strinjajo, ter navede ob tem Urbančičev in Bučarjev članek iz nacionalne številke revije. To je fotka angleške publicistke in kvekerke Stele Aleksander. V depeši ljubljanskega udbovca Bojana Šterka izvemo tole, citiram: dne 28.7.87 smo izvedli akcijo operativne kontrole nad Tikvešom, njegovo ženo in Mišom Jezernikom v Avstriji. Pri tem smo registrirali in fotodokumentirali kontakt omenjenih z angleško državljanko Stelo Aleksander. Operativna kontrola je potekala brez posebnosti, podrobno poročilo sledi. Podrobno je seveda o tem tudi v moji knjigi. Zanimivo pa je to, da je na simpoziju o Bučarju ob 100-letnici, ki je bilo na Matici, je bila žena od Bučarja in Kučani je prišel roko dati, jaz upam, da se je upravičil, ker je njegova udba, ko je on bil politični šef udbe, zalezovala tudi njo, vidimo tle v Avstriji, ne samo Bučarja. To je bila fotografija v Delu, če se kdo spominja pred kratkim. Potem pa pride nekakšen finale pravzaprav Franceta Bučarja v začetku leta 1988. Veliki finale v propadlem in zato bivšem slovenskem socialističnem režimu se je na povabilo Ota von Habsburga odpotoval v Strasbourg in 20. januarja nastopil pred Habsburgovo sekcijo. Nastop je bil za tiste časne, mislim na možnost represali doma, radikalen in neustrašen. Se je France med drugim dejal, da je finančna pomoč Jugoslaviji in podobnim državam nesmiselna in škodljiva, ker jim omogoča nadaljevati protidemokratično prakso upravljanja svojih ljudstev. V cela Evropa je to lahko poslušala. Seveda, potem je pa Jože Smole, takrat je bil predsednik SSDL-ja, 11. marca 1988 na posvetu slovenskih zadružnikov v Murski Soboti dejal: zame je to, kar je naredil France Bučar v tem govoru v sekciji Evropskega parlamenta, enako nacionalnemu izdajstvu. Proglasil ga je torej za nacionalnega izdajalca. No, potem je po Beogradu 7. aprila potekal sestanek zveznega notranjega ministra Dobrislava Čula Fiča z republiškimi in pokrajinskimi notranjimi ministri in takole je tam govoril naš notranji minister Tomaž Ertelj, citiram: mi smo dali slovenskemu političnemu vodstvu misli. Samo v preteklem letu, mislim na leto 87, o meščanski desnici 127 informacij, o Ruplu 34, o Hribarki, spomenki Hribar 27, o Bučarju 47, Blažiču 20, Pučniku 4, Ošlaku 5 in tako naprej. Vidite, Bučar je tukaj absolutno za leto 87 na prvem mestu. Kaj šele potem Strasbourg, pa sodeloval pri tezah za novo ustavo, pa bil je odbor za varstvo človekovih pravic in tako naprej in tako naprej. Se pravi, da je on to prvo mesto sigurno obdržal tudi še do konca tega propadlega režima. To je fotka Kučanovega strokovnega predavanja javni in državni varnosti v Tacnu v letu 86. No,
Jaz bi pa nekaj povedal o takem sestanku v letu 88, kajti v knjigi je glede Bučarja kajti v moji knjigi glede Bučarja pomembno, kaj sta v njem govorila slovenski notranji minister Tomaž Ertl in predsednik slovenskih komunistov Milan Kučan v petek 15. aprila 88. Na ta dan je namreč Tomaž Ertl sklical razširjeni kolegi notranjega ministrstva v tacenski policijski kadetnici. Začeli so zjutraj in ob 11. se jim je pridružil 6 slovenskih komunistov Milan Kučan. In to je zdaj zanimivo. V daljšem uvodnem delu seje, ki se je začelo ob 9. zjutraj, je sekretar Tomaž Ertl dejal Bučarju, citiram: "Mi v Sloveniji smo marsikaj namenoma spregledali, vendar po treznem preudarku. S tem smo dosegli to, da nimamo danes nekih izrazitih nacionalnih herojev, ki bi lahko uspešno izbirali okrog sebe večje število somišljenikov. Vi veste, da je Jože Smole obtožil Bučarja zaradi njegovega nastopa v Evropskem parlamentu za narodno izdajstvo. Seveda je cela Jugoslavija pričakovala, da bomo narodnega izdajalca zaprli. Razmislek je bil v tem, ali v trenutku, ko se pogajamo z mednarodnim fondom, ko iščemo zaveznike tam, kjer zaveznik kaj ima pod palcem, ali sedaj smotrno zapreti Bučarja takoj, ko se je vrnil z tega Evropskega parlamenta in se dati v diskusijo, ker bi najbrž ves Evropski parlament razpravljal o Bučarju in nesvoščinah in drugih grdobijah komunističnega režima v Jugoslaviji. To seveda ne pomeni, da se bomo v organih za notranje zadeve do vsakogar tako opredeljevali. Vidite, bil je zaščiten zaradi strahu pred mednarodnim pritiskom. Tako je bil Kozvek tudi zaščiten, ker se za njega zavzemal nemški Nobelevec Heinrich Böll. Se pravi, če so se bali mednarodnih sankcij ali pa pritiskov, ljudi si niso upali zapirati. Mislim, to velja za nepovojno obdobje, sicer ne velja za takoj povojno obdobje. Leto 88, udbovsko letno poročilo navaja: France Bučar si je v letošnjem letu še bolj utrdil vpliv med oponentskimi strukturami. Iz njegove aktivnosti, ki jo je SDV ugotavljala z operativno-tehničnimi sredstvi, preko operativnih pozicij in z drugimi sredstvi in metodami dela SDV, je razvidno njegovo izrazito protikomunistično razpoloženje, težnja po uvedbi večstrankarskega sistema, konfederativne državne ureditve in celo odcepitve Slovenije, če v okviru Jugoslavije takšne rešitve ne bi bile mogoče. Konec januarja 1989 naletimo na obsežen udbovski analitski dokument. Tekst se peča s političnim stanjem v Sloveniji in izven nje. Ta 36-stranski strogo zaupni in državno tajnostni papir je šef slovenskih tajnih političnih policajev Ivan Eržen poslal šefu slovenskih komunistov Milanu Kučanu, citiram: France Bučar se je v letošnjem letu angažiral predvsem na dveh področjih. Na eni strani skrbi za lasten imič v zamejskih sredstvih obveščanja, intervju za Tržaško mladiko, nastopi na predstavitev odbora v raznih krajih Slovenije, tiskovna konferenca v izidu njegove nove knjige, na drugi pa je nastopal kot predavatelj na ponovljenih teoloških tečajih ter potrjeval svojo strokovno vlogo v okviru oblikovanja pravil Slovenske kmečke zveze, kot svetovalec in analitik pa je v rednih stikih s slovenskim cerkvenim kapiteljem. To je fotka Bučarja iz leta 1989. Milanu Kučanu, šefu slovenskih komunistov, je šef udbe Ivan Eržen poslal 5. septembra 1989 podatke o Niku Kavčiču. V teh strogo zaupnih podatkih, izključno za naslovljeno osebo, se pojavlja tudi France Bučar. Več o tem seveda v knjigi. Zdaj pa zadnji udbovski dokument z omembo Bučarja je iz 20. marca 1990. Se pravi, to je tik pred volitvami. Sestavil je udbovec Vasja Leskovec, podpisal pa šef novogoriške udbe Danilo Zorn, vaš krajan. Na 7. strani te tajne in strogo zaupne in državno varnostne pisarije izvemo naslednje, citiram: dne 15. februarja 1990 je emigrant Vinko Levstik potoval v München, Zvezna republika Nemčija. Odpotoval je nenadoma in to z letalom. Po vrnitvi naslednji dan je dejal, da je imel v Münchnu sestanek s Slovenci v svetovnem kongresu in da se je vračal z eno veliko glavo. Neki udbovski bralec je ob tej veliki glavi ročno s svinčnikom napisal Bučar. Bučar ni imel velike glave, ampak v intelektualnem smislu je mislil Levstik, da je imel veliko glavo.
Seveda pa sem pri Francetu Bučarju vizavi udbe, kot tudi pri opisovanju udbovskega delovanja drugih posameznikov, doma ali na tujem, omejen z dejstvom, da sta Ivan Eržen, šef slovenske udbe, in Tomaž Ertl, slovenski notranji minister, ukazala v zadnjih izdihljajih nedemokratičnega režima, prvi 7. marca 90, drugi 19. aprila 90, se pravi torej že po volilni zmagi Demosa, masovno uničenje udbovskega gradiva. Uničevalo se je še 16. maja, na dan, ko je v parlamentu prisegla nova Demosova vlada. To je znamenita fotografija Toneta Stojka iz 7. maja 90 o arhivskem konvoju pred papirnico Količevo. Bilo je 10 dni do nove vlade. Demos je že zmagal. Nov parlament, demokratični, je bil že postavljen. 7. maja so konvoj papirjev. Pa to ni arhiv, veste, tle noter. Tukaj se je spremenilo papir v papirnato kašo. Samo še to bi rekel, ne. Ob tem, ko je bila večina udbovske dokumentacije uničena v ognjenem žrelu in mehanski obdelavi, se postavlja logično vprašanje, kako je potem sploh mogoče verodostojno predstaviti javnosti anatomijo slovenske tajne politične policije in kako je bilo sploh mogoče napisati tudi to knjigo in do sedaj že mojih skoraj 20 knjig o udbi. Prvič, udbovski arhiv, oziroma kar je od njega ostalo, je več ali manj odprt od leta 2006. Na predlog Janševe vlade je parlament takrat sprejel ustrezno arhivsko zakonodajo brez velikih težav. Potem so bili pa kar 2 referenduma, da bi se to zaprlo sprot, ne? Še enkrat nazaj. Drugič, dejal bi, da gre pri metodi raziskovanja in kasnejšega predstavljanja delovanja slovenske tajne politične policije za nekakšno arheološko delo, ko iz drobcev dokumentacije skušam izluščiti logiko delovanja udbe in posamezne udbovske zgodbe. In tretjič, najbolj pomembno pa je to, da je bilo uničenje gradiva sicer velikansko, a nekako neenakomerno. Nekateri deli so popolnoma uničeni, nimaš kaj pisati, ne možeš, ne, ni. Ne. Nekateri deli pa so očitno popolno ohranjeni. Zakaj temu tako, tega pa ne bi vedel odgovora. Od če že večjih udbovcev pa ni mogoče pričakovati v tej ali kakšni drugi zvezi nobenih pojasnil. Delali so v megli in ne bodo na srečo ne v celoti tudi ostali. Hvala. Hvala, Igor, za to predstavitev in seveda za tvoje delo in za tvoje knjige. Prvo vprašanje, ki te ga postavljam po 17. knjigi, ki si jo napisal na podlagi teh dokumentov, ki so se ohranili, spričo dejstva, da je vedno bolj prisotna ena jugonostalgija tudi tu v našem prostoru. Kaj povedo te knjige in ti dokumenti o sistemu, ki smo ga zapustili leta 1991? Predvsem to, da je dobro, da smo se ga znebili, ne? In da je bil zelo, rekel, da je pač dušil, ne, človeške pravice, da ni pustil združevanja svobodnega, političnega, da ni bilo svobode tiska in da je seveda tudi šikaniral močno, ne, tiste, ki so bili, recimo, si upali, ne, biti v neki opoziciji, v porečništvu. Seveda, ta represija se je po vojni bila strahovita, stalinistična, res, ona morilska, ne bi rekel, ne, morilsko primitivna, potem se je to malo neslo, ne, ampak oni so do konca pravzaprav, ker, veste, vi, ko prestrašite par ljudi, zaprete ali jih šikanirate, jih zalezujete ali jih javno, rekel, napadate, večina se ustraši, ne. Večina ljudi smo oportunisti na nek način, se skušamo prilagajati, ne. Niso vsi sposobni neke borbe z režimom, ne. In tako se pač pacificira ljudi, pa tudi ustvarjalnost ljudi se s tem uničuje, ne. Pa tudi seveda z ekonomsko neučinkovitostjo, ki izhaja iz ideoloških, ne pa iz racionalnih osnov, to bi en močnih razlogov, da je tudi Sovjetska zveza propadla, ne, in s tem tudi naš socializem, ne. Čeprav je naš proslovenski verjetno najbolj razvit v materialnem smislu. Ampak kakorkoli, pač kaže na nek režim, ki je bil, nekateri mlajši verjetno, te, ki niso živeli, tega ne poznajo, ne razumejo, ne.
Jaz sem zadnjič bral Mojca Pišek je napisala, da bi mogli postaviti muzej Jugoslavije, ne pa muzej osamosvojitve, ne, kaj se gremo s tem. Ne. Enostavno tega niso doživeli. Ne. In tudi ta recimo neka nostalgija ali pa nek prorusko sentiment pri nekaterih ljudeh v Sloveniji je neverjeten, ne. Kako lahko branijo tak režim, kot je recimo Putinov režim. Vidite, kaj se zgodi, če KGB-jevec postane predsednik države, ne. Kaj se je zgodilo v Rusiji. Ne. Tako da je bilo dobro, da smo se tega režima znebili, to pa ne pomeni, da smo naredili neko idealno družbo. Ne. Predvsem je pa boleče to, da se ta država, ne, oziroma nekateri ljudje, ki vodijo to državo, so jo vodili, se obnašajo do osamosvojitve zelo, zelo nespoštljivo in pravzaprav rušijo temelje, na katerih zgrajena ta država, ker države propadajo, umirajo, se rojevajo, ni zdaj zagotovljeno, da bo Slovenija kar trajala, če ne bomo pazili na njo. In da bomo tudi na to temelje te države, pa na samo osamosvojitev, pa ne samo na osamosvojitev. Hočejo potikati, da bi muzej osamosvojitve samo za osamosvojitelje, operativno. Ne, ta muzej bi mogel potegniti vse, kar se je dogajalo, kako se je razvila ta ideja osamosvojitve. Ker če ne bi te ideje osamosvojitve, če se ne bi razvijala, potem tudi, če ne bi bilo tudi nove revije, ki je potem to na nek način formulirala, čeprav še ne čisto v dokončni fazi, ker ne bi mogla takrat izideti. Če ne bi bilo neke ideje med ljudmi, predvsem med emigracijo, ne, zamejstvo in tako naprej, te ideje osamosvojitve, je treba to gledati neko genezo nastajanja te države, ne samo tistih zadnjih par let ali pa samo neko 10-dnevno vojno. Ne. Zakaj je tako nevaren muzej slovenske osamosvojitve? Zakaj ga je bilo treba ukiniti, ko vsaka normalna država bi ga ustanovila ne leta 2020 ali 2021, ne vem, kdaj je bil ustanovljena, pa bi ga ustanovila leta 1991 in bi slavila ta dejanja, ki so se zgodila med slovensko pomladjo in to. Kaj nam pove o današnji slovenski politiki, inštitucijah, medijih, intelektualcih? Zakaj je to tako danes, 30 let potem, ko je slovenska država in slovenski narod umeščena v zahodno Evropo, v zahodno demokracijo? Zakaj ta tranzicija ne uspe priti do svoje zadnje postaje in Slovenija ne uspe zaživeti kot ena zahodna demokratična država dejansko, potem ne samo formalno? Jaz mislim, da ta zdajšnja vlada, da ocenjuje, ne, ima nek močen ideološki element s to stranko Levice, ne, ki celo njen populist, ne, Kordiš, ne, govori o pozitivno o Titu, ne, po Jugoslaviji in tako naprej. Ne. Jaz pa mislim, da je politika te vlade, da bi na vsak način skušala odzeti neko legitimnost, ne, tistim ljudem, ki so operativno izvajali osamosvojitev, ker se mogoče zdi, jaz imam občutek, da se zdijo še nevarni, ne, in da zato je prišlo do tega, ker vi imate ne samo muzej osamosvojitve, vi imate, kar je pa še na nek način hujše, ker pri muzeju oni lahko še upletajo z nekimi izmišljenimi strokovnimi razlogi. Ampak vojaška počastitev Zemljariča pa ne morejo razložiti, vidite, o tem sploh ne govorijo, ne morejo tega razložiti. Zakaj so dali vojaško počastitev človeku, ki je zapiral ljudi, ki so mislili o slovenski osamosvojitvi, ne. In potem imate še državno proslavo kulturno, ker je pa še ena zadeva, ne, da pride Svetlana Makarovič z rdečo zvezdo, ki zame ni problematična, ne, ampak mislim problematična, ima dvojni značaj, ne, eno je osvobodilna borba, ki je bila pod osvobodilno zvezdo, eno pa revolucija, ki se je izvala pod to zvezdo in strahoviti zločini po vojni pod to zvezdo, ne. In ni to enoten simbol za Slovence, ogromno ljudi to razdvaja, ne. Ljudi razdvaja, da je ukinjen muzej osamosvojitve, ljudi razdvaja Zemljaričeva počastitev, se pravi, v čem je smisel, da vlada skuša razdvajati, ne da bi združevala ljudi. Jaz mislim, če je bila vlada izvoljena, da je treba podpirati in si želeti, da čim boljš vlada. Jaz sem za kjerkoli vlada, bi morali državljani, če je izvoljena, bi morali podpirati v njenih namenih. Ne, seveda,
Ne pomeni, da ne smeš kritizirati, imamo tudi opozicijo za to in tako naprej. Ampak zakaj vlada zaradi nekih političnih razlogov, da bi škodovala nekim potencialnim političnim, nasprotnikom, ruši temelje države, ne? To pa ni dobro in da dela razkol med narodom, ne? Jaz mislim, da jaz sem začel to vlado prezirati zaradi takih akcij, ne? To ne počutim se več, da je to moja vlada, čeprav priznavam, da je bila pač izvoljena, ampak s takim načinom dela razkol, ne, kako zdaj vse te akcije, ki so bile zdaj v tako kratkem obdobju. Spomnite se Türka in njegova počastitev Ertla, to je bila tudi katastrofa, ne, za kakšne razkole je povzročil. Ampak gledajte, on je bil pomemben človek, ampak je bil posameznik, ne, čeprav protokolarno vodja države. Ampak še hujše, da je vlada taka, kot celota, tista, ki vlada, ki upravlja državo, dela razkol med ljudmi. To je pač meni nerazumljivo, razumem pa, da so tle neki politični momenti in ideološki momenti. Ja, glavno vprašanje je to, zakaj ste osamosvojitelji tako nevarni, ko pa imajo v rokah vse medije, vse inštitucije, šolstvo, univerzo, sodstvo in tako dalje. Ne razumem, zakaj morajo utišati še tisto malo, kar je demokratičnega in v bistvu daje pluralizem tej družbi in tej državi. Pač, tako so se odločili, da sej v politiki samo še eno osamosvojitelj, ne. A še kakšen edini osamosvojitelj, ki v politiki še je operativni osamosvojitelj, je Janez Janša, ne. Vsi ostali niso več, so v pokoju, niso več živi in tako naprej, ne. Pučnika ni več, Bučarja ni več, govorim operativnih, ne samo idejnih, tudi so bili tudi idejni, ampak hkrati tudi operativni voditelji, politični, vojaški, diplomatski, ne. Niso več v politiki, razen Janeza Janša. To je zgleda še vedno nek obračun z Janezom Janšo, ne. Ampak ta obračun bi se mogel vršiti na drugih področjih, ne na rušenje države, ne na rušenje temelja države. Če se vračamo sedaj k tem knjigam, povezano vprašanje je tudi to, zakaj so, na primer, Kocbek, Pahor, Bučar bili nevarni, saj niso bili nobeni gverilci, niso bili nobeni vojaki, to so bili intelektualci, to so bili pisatelji, to so bili kulturniki. Zakaj taka pozornost, zakaj tako zasledovanje, šikaniranje in tako dalje? Zato, ker je bila za njih nevarna vsaka svobodna misel, ne? Vsaka svobodno izražanje, vsaka knjiga, ki ni bila na tisti, na ravni tega režima oziroma na režim zagovarjal. Totalitarni režimi imajo vedno hoče vse obvladati, zato ker že ena razpoka lahko raznese njihov jez, ne. Tako da, zakaj so se pa tako na cerkev spravljali, ne? Ker je bila edina organizirana inštitucija izven komunistične partije. Partija je obvladovala vse inštitucije, ne? SDL, mladino, sindikate, ne? In tako naprej, ne? In vse je bilo pod pertničko partije, ne? Kakorkoli, ne? Tako da vse, kar je bilo pa proti, ne, je bilo pa nevarno, da se ohrani ta totalitarni režim. Zaradi tega se vsi totalitarni režimi zatirajo vsako misel, ki je drugačna od tiste režimske miselnosti. Torej, obrnemo vprašanje, zakaj ti velikani slovenske osamosvojitve pa nimajo mesta 30 let po osamosvojitvi, mesta, ki se ga zaslužijo, zakaj pred nekaj meseci so dali kip Janezu Stanovniku tu v Novi Gorici, smo na trgu Edvarda Kardelja, ulica Borisa Kidriča, Žebot ali Bučar ali Pučnik, Franc Jeza in vsi tile nimajo pa spomenikov, ulic, dvoran in tako dalje. Jaz mislim, da jih bojo imeli, ne? Ampak očitno so še, je rekel, ta režim tako dobro, ali pa te ljudje, ki so bili pomembni v režimu, so tako dobro, pa njihovi tudi potomci, da tako rečem, ne, da so tako dobro prebrodili to rekel, našo osamosvojitev, ne, spremembo režima, pa še nastanek države. Namreč, kaj se je zgodilo, ne, ker se danes govori, ilustracije ni bilo in tako naprej, da je bilo to pomagalo. Mi ilustracije nismo mogli delati. Prvič, nismo imeli politične moči. Demos ne bi mogel speljati v parlamentu ilustracije. Ni imel te politične moči. Drugič, politična ilustracija bi takrat razklala, ne, Slovence. Ampak mi nismo se samo demokratizirali, mi smo imeli svojo državo.
Isto se je Tudžmanu zgodilo. On je vzel udbovce, tiste, ki so pobijali Hrvate, ne, v tujini, jih je vzel v svoj obveščevalni aparat, ki jih je potreboval v svoji domovinski vojni. Tako smo mi rabili enotnost za plebiscit. Če bi mi šli z ilustracijo, če bi jo celo lahko izvedli, recimo, pa nismo mogli, Demos ne imel te moči. Recimo, zelo Bučar znotraj Demosa bi izrazito proti ilustraciji. Ne. Tudi v Demosu ni bilo neke enotnosti okoli ilustracije. Ampak ilustracija bi dejansko škodovala slovenski državnosti. In tudi to, da je Pučnik ni dobil predsedniške volitve, je bilo zelo pomembno, ne. Ker s tem je ta stara struktura dobila eno močno pozicijo, da je lahko preveslala te turbulentne dogodke ob demokratizaciji in osamosvojitvi Slovenije. Ja, ta stara struktura, kot rečeno, ima še vedno trge, ulice in kipe. Sedaj, ravno ker smo tu v Novi Gorici in sem že povedala, na kakšnem trgu smo in kakšna ulica je tam in kakšen kip so odkrili pred kratkim. Kardelj Kidrič, stanovnik, kaj bi o njih povedal z vidika proučevalca teh udbovskih arhivov? Kdo so to bili? Ljudje, ki jih del slovenstva še vedno časti. Kardelj je pač ustanovil 15. avgusta, on je oče slovenske tajne politične policije, ustanovil 15. avgusta 1941, se pravi po napadu na Sovjetsko zvezo, so ustanovili neko sovjetski obveščevalni oziroma tajni policiji podobno službo, VOS, varnostno-obveščevalna služba, ki je potem delala številne umore po Ljubljani svojih političnih nasprotnikov. Najbolj znana sta Lambert Ehrlich in pa Natlačen. Potem iz VOS-a je nastala OSNA, ne. VOS je bil slovenska asociacija, ne, ni bila še vpeta Jugoslavijo. Potem je Tito 13. maja naredil OZNO, 1944 je bila VOS se potem prešel v OZNO za Slovenijo in potem leta 1946 je ustanovljena UDBA, ne. Ker ime UDBA izhaja iz Uprave državne bezbednosti, uradni naziv srbski, in potem se je to nekako ponarodelo v UDBA. No, potem leta 1966 se spremenilo v SDV, se pravi iz UDV v SDU, ne, oziroma v SDV, ne, Služba državne varnosti, Služba državne bezbednosti srbsko, Služba državne sigurnosti po hrvaško, Makedoniji in tako naprej, albanska oziroma kosovska. Kardelj je bil pač oče tega, ne, in je dobil seveda tudi vsa poročila UDBE potem desetletja. On je v bistvu vladal v Sloveniji, Tito mu je prepustil Slovenijo kot nek fevd. Stanovnik je bil pa, ni bil udbaš, ampak je bil pa režimski človek, ne, Kardeljev tajnik, delal kariero in v zadnjih letih Jugoslavije je pa strašno branil Jugoslavijo. Jaz ne mislim, da to nekaj izdaja, pač to je bila politika, ampak napačna politika, ne, je bila politika, ki se ni izkazala za pravilno, ker je on je govoril, da je samomor, ne, delati slovensko državo in tako naprej. In taki ljudje dobijo spomenike. Pred parlamentom, mislim, bi lahko ga dobil kje drugje, ampak ima spomenik. Zraven Bučarja, recimo, ne, ki pa je velikan slovenske osamosvojitve, se je zelo pomemben v fazi, vidite, sem že par stvari navedel, kako so ga spremljali, ker so mislili, da hoče razrušiti Jugoslavijo, ker razmišlja o odcepitvi, ne, in tako naprej. In pa sploh, ko je bil predsednik državnega zbora, je on nosil en velik del te osamosvojitvene teže, ne. In zraven njega postavil, ne, zdaj še v Gorici v redu, ne, ampak jaz čakam zdaj še kaj, kip Zemljariča, kako, ne vem. Bilo naravno nadaljevanje, po mojem. Rekel si, da med Demosovo vlado oziroma ni bila možna lustracija. Kje pa so vsi tile, so avtori dejansko tvojih knjig, tile pisci vseh teh poročil UDBE? Ogromno jih je bilo, seveda veliko jih je pomrlo, ampak veliko verjetno jih je še živih. Kako so se potem reciklirali v sistem? Kje so danes? Ja, o tem se ne ve veliko, ne. Nekateri so morate ločiti, ne. UDBA je bila, ogromno je bilo sledilcev, ne vem, tipkaric, prisluškovalcev telefonom in tako naprej. To so bili tudi
nizko izobraženi ljudje, oni so šli v pokoj in oni niso pomembni, ne. Potem smo imeli pa vrh Udbe, ne, ki je bil pa pomemben, ki je tudi je recimo so zapirali en del tega udbovskega vrhnega sloja, je zapiral račune, recimo iz igralniškega posojilnega denarja, v tem več piše Rado Pezdir, ne. Tam se ocenjuje par 100 milijonov, da so zapirali račune v Švici, v Italiji, ne, in to je en velik kapital, ki se, ne vemo, kaj se potem z njim zgodilo, ne. Recimo šef Udbe Ivan Eržen je zginil, ne, ampak je, kot prav Čaršija ljubljanska, jaz tega ne vem, ne. Nimam svoje Udbe, nočem imeti, da bi raziskoval to, ne. On bojda živi v Švici in se ukvarja z energetiko, ne. Ne vem. Potem, se pravi, skratka, imate neke udbovce, ki so šli v gospodarstvo, ne. Ampak meni se zdi najbolj važna ali pa močna tista opora prejšnjemu režimu so pa sodelavci. Pa ne vsi sodelavci, ker snažilke, receptorji, taksisti niso bili, ni pomembno, ne. Ampak inženirji, doktorji, direktorji raznih inštitucij, ne, diplomati, novinarji, ne, to je pa še danes zelo močno. Sodniki, ne. V vseh porah so bili te sodelavci ali pa viri, ne, se pravi konfidenti Udbe, kot jaz pravim, ne. In oni so tisti, ki, jaz mislim, da tudi recimo, da ta Türkova nagrada Ertlu je bilo neko plačilo za nekaj, ne, za neko vedenje, ne, ki ga mi ne poznamo. Jaz tako pač mislim, ne, ker vidim, da je tudi Türk bil povezan kot neformalni informator Udbe, ne, ko je bil na SSDL-ju, ne. Hočem reči, da tle morate odzadaj iskati nekaj, zakaj 2 referenduma v arhivih, zakaj je rekel Pahor Borut, rekel, da so strici z ozadja, ne jih hotel imenovati, ne. So skušali zapreti arhiv, ne. Jaz mislim, da je to ta ekipa teh ljudi, ki so ugotovili, da je v arhivu več ohranjenega, ker sem jaz napisal prvo knjigo o Kozbeku, ko sem pokazal, da je še veliko ohranjenega, da se veliko še da povedati, sem tudi povedal nekatere, odkril kakšne sodelavce, so mi zaprli arhiv. To je tako, kot bi prišel v knjižnico, pa nekdo rekel, ne morete knjige izposoditi. Nezakonito so mi zaprli en del arhiva. Je bil referendum, so pogoreli in potem so še en referendum, nismo sicer zmagali, ampak je bilo že prepozno, ker je vlada padla in ker je bila še vedno tista komisija, ki je meni dajala dovoljenja, to je bila žena od Zvera, je bila šefica komisije, ne, tako da sem nekako oba referenduma sem srečno prestal in sem lahko nemoteno naprej raziskoval udbovske materiale. Jaz mislim, da je ta pritisk teh povezav, ki jih mi ne poznamo vseh, ne, da je zelo močen, ne. In tudi seveda Kučan kot šef politične policije, veste, kakšno znanje ima on o tem? Ali pa Zemljarič, dobro, Zemljarič je umrl, ampak on je vedel imena ogromno sodelavcev Udbe. To je strašna moč, da ti lahko nekoga kompromitiraš s tem, ne. In ga držiš, ne, to je strašna moč. Tega se vsi bojijo, ne, da bi jih kdo razkril. Ne, ampak to jih je bilo tisoče in tisoče, ne, jaz sem, par deset sem jih odkril, ne. Zemljarič pa je vedel imena, on je bil 6 let in šef Udbe in potem notranji minister, 6 let je bil in je vedel vsa, in še pozneje seveda je vedel, ne. In to je strašna moč, ko ti veš, kdo je sodeloval z tajno politično policijo. Ja, ampak tudi v realni družbi se je vedlo, kdo je kdo, ne, kdo so bili špioni, mislim, da se je vedlo, tudi v zamejstvu smo bi vedeli, kdo so bili špioni in s temi ljudmi zdaj dejansko ti po osamosvojitvi živiš še naprej in njim se nič ne zgodi. Kakšno težo pusti ena taka zgodba na en narod, ki se odcepi od enega nedemokratičnega sistema in potem skuša demokratično zaživeti? Sigurno je to neka velika teža, zato je pa, jaz mislim, tako pomembno, ilustracija pač v smislu osebne ilustracije ni mogoča, ne, je že prepozna po moje tudi, ne, tudi če bi kdo hotel, ne, zdaj, ampak je pa s pisanjem, s pogovarjanjem o tem, s predavanji, predstavitvijo teh stvari, to je ta ilustracija. Druge jaz ne vidim, ne. Nasilja ne smemo uporabljati, normalno, pravosodni sistem zelo težko procesira, ne, posebej naš, ne.
Vidite, so imeli Ribičiča tam na sodišču, pa niso mogli nič narediti, ne, ali pa niso hoteli, ne vem, ne bom se za to spuščal, ne. Ampak tudi je problem vedno potem kazensko preganjati določene stvari, ker so oni vendarle bili v službi države, da tako rečem, ne, kakorkoli, ne. Seveda lahko se pa preganjajo zločini, ne, ki so jih počenjali, ne. V vzhodni Nemčiji so preganjali tistega Milkeja zaradi umora, ki ga je naredil, ker tam umor ne zastara, so ga preganjali zaradi umora pred drugo svetovno vojno, ne, v nekih spopadih pouličnih, ne. To ni zelo težko procesirati, posebej še, če očitno to naše sodstvo in tožilstvo ni praktično na tem skoraj nič naredilo, ne. Jaz se spomnim, ker je rekla Cerarjeva, že pokojna, ne, generalna tožilka, da bo letelo perje, nekaj takega. Nič se ni zgodilo, ne. Nič se ni zgodilo, ne. In tamle ste imeli umor, tamle zakoncev Hribar, si krasno knjigo o tem napisal Jančar, ne. Je bil še lociran nek starejši gospod, ki naj bi sodeloval pri tem umoru, ampak nihče ga ni se slišal, nihče ga ni, veste, če nimate tožnika, nimate sodnika, problem je tudi, da pri nas te stvari zastarajo, ne. Tako da pač zdaj že umrl ta gospod, ne, tako da je to pač zdaj odhaja, ne, to je že toliko časa od tega poteklo. En grozovit umor, ne, 2 zakoncev, ki odmeva v Sloveniji, ne, predvsem zaradi tudi za Jančeve ekscelentne knjige, evropsko znana zadeva. Sistem seveda ni naklonjen tvojim knjigam in tvojemu raziskovalnemu delu. Omenil si 2 referenduma, skušali so zapreti arhive. Kakšne težave si imel v teh zadnjih 15 letih, recimo, odkar izhajajo te knjige? Prav čisto vsakodnevno, tudi iz pravnega vidika, imaš kakšne tožbe in podobno? Ja, 3 tožbe so bile, ampak na 2 sem na naroku prinesel dokumentacijo in sta odstopila od tožb, ne, sem jo pač razgalil kot sodelavca in sta, ko sem prinesel zajeten šop dokumentov, sta odstopila, ne, na prvem naroku. Potem me je tožil preko državnega tožilstva, me je tožil, ker kot uradna oseba ima zaščito in lahko sproži tožbo proti državnega tožilstva, sodnik v procesu, Ferlinc, sodnik v procesu proti, napisal sem knjigo o Orwellovo letu Agova Stepanjana 1984, kako so montirali nek proces, vojaški proces proti domnevnim bolgarsko-jugoslovanskim vohunom. To je knjiga grozna tudi, ker se je grozno mučili v teh vojaških zaporih, to 9-terico. In jaz sem napisal, da je predsednik senata Ferlinc vodil montiran proces in je on zahteval, da se me preganja sodno, ne, in zaradi tega, ker sem rekel, da je šlo za montiran proces. Čeprav je naše sodišče zdaj v samostojni Sloveniji ta proces anuliralo celo, ne. In sem bil na zaslišanju in državni tožilec je umaknil to zadevo, sploh ni šlo naprej, ne. Tako da zaenkrat imam dobre izkušnje. Mislim, dobre izkušnje z pozitivnim rezultatom teh, ne, sodnih napadov oziroma poskusov pravosodnega preganjanja ali pa tožb. Zelo dobro izkušnje imaš tudi z bralstvom, ker 17 knjig in še izhajajo in so pošle in jih na novo tiskaš. Zakaj je še vedno toliko zanimanja za to tematiko, ki dejansko se ponavlja v bistvu? Kakšno razliko si občutil recimo od prve knjige, ki je šla 2010, če se ne motim, do danes, do Bučarjeve knjige? Kako se spreminja to zanimanje, vedenje tudi, ne? In tudi odziv so strani publike? Jaz težko sodim svoje knjige, ampak gotovo pa lahko povem, kakšen žanr so. Gre za politične trilerje, ne? Za kriminalke, ampak neizmišljene, na osnovi dejanskih dogodkov. Kar pomeni to, ker že mnogi pravijo, da življenje piše take zgodbe, ki si jih najbolj bujna domišljija literarna ne more izmisliti. In v tem mogoče ni samo zdaj nekoga zanima neka polpretekla zgodovina ali pa neke osebe, ki nastopajo. Ampak dejansko se te knjige so ta žanr, ki teoretično gledano, jaz še enkrat poudarjam, ne morem zdaj ocenjevati svojih knjig, ne, ampak že po žanru samo take
knjige pritegnejo. Ne. Zato jaz tudi skušam pisati nestrokovno, ne, uporabljam tudi malo bolj domačijski jezik, da tako rečem, ne, zato da bi držal bralce v neki napetosti. Kako mi to uspe, ne vem, to morajo bralci presoditi, ali mi uspe ali ne. Ne. Ampak se kar dobro prodajajo, tako da verjetno to ljudi zanima. Veste, se grdo gledano, ampak kdo pa bere, jaz božansko komedijo, ne? Kaj je najbolj bran del? Pekel, ne? Vice pa raje sta zelo dolgočasna, ne? Ampak pekel je pa izredno zanimiv, ne? Ljudje vedno radi take stvari berejo, ne? To jih intrigira, ne? Nekaj, kar je lepo, kar je neka glasba, ne vem, vse harmonično je nekako, ljudje rabijo neko zanimivost, ne, da jih pritegne, ne. Pač tako je, ne. Vse tudi kriminalke in tako naprej, ne, so zanimive za branje ali pa film in tako naprej. To vse je drugače se gleda, da če je življenje tako, rekel, uravnoteženo, izgleda dolgočasno, ne. Pa ne propagiram udbe, da bi to ponavljal, da se ne razumemo, ne. Zdaj se bliža, mislim, da je že ura mimo, ne, bi morala to zaključiti, ampak imam še eno vprašanje gotovo, jih imam še nekaj, ker verjetno z publike žal so vedno, ne, jaz ne moram nadaljevati tako, kot bi želela. Govoril si o harmoniji, kako pa izgleda tvoj dom? Gotovo ni harmonično pri tebi doma. Imaš kupe papirjev posod, ker zdaj si rekel za Zemljariča, boš moral poiskati po teh kupih specifično tiste dele, ki so z njim povezani, ne, kako izgleda pri tebi doma? Ja, tako da v pečici imam papirje, ne. Veste, problem je, jaz ne morem po računalniku delati, ne. Jaz v arhivu prefotografiram, ne, ali pa dobim skene, zdaj so že malo napredovali, dobiš skene. Recimo v zadnje pol leta sem 51,000 strani skenov, ne, dobil v arhivu, ne. In to moram sprintati, ne. To je strašno drago, ne. To moram sprintati in potem zložiti, ne, po raznih kupčkih, ne. Po nekih, ker vi lahko arhiv gledate samo eno škatlo, ne. Potem tisto poslikate, vzamete drugo škatlo in potem združujete dokumente. Ne morete imeti tam kar, ne. In da bi pa to po računalniku gledali, pa nemogoče pa sestavljati, zame je to nemogoče, ne. Zato, da seveda je potem neka papirnata vojna, ne. Najtežje se to... Živiš v pritličju verjetno, ne? Ne moreš biti kakšno nadstropju više, ker je teža to veliko. Ja, ne, vse dobro, vse ti prineseš s fotoaparatom, pa moraš pa printati, ne. Tako da, ja, seveda, če bi to okoli prenašal, je kar teža, ne. Se pravi, da umsko delo ni samo intelektualno delo, tudi tako fizično, ne, prenašanje teh papirjev, ne. Še zadnja zadeva, ki me zanima, tujina. Zdaj, predvsem v dveletju Janševe vlade smo v tujih medijih brali take zadeve, da ne moreš verjeti, da je v Sloveniji diktatura in podobno, ne. Te knjige, take knjige, kot so tudi knjige drugih, kot bi bile knjige Jožeta Dežmana ali Možine ali vseh teh naših odličnih gostov, ki jih skušamo pripeljati tudi na Goriško, če bi bile prevedene in bi našle svoje mesto v tujini, verjetno bi se pokazala ena realna slika Slovenije in sistema, iz katerega potem je išla Slovenija in se je osamosvojila. Zdaj, naslednje leto je frankfurtski sejem, je Slovenija v središču, verjetno ena tvoja knjiga bi bila zelo koristna. Zakaj je ne bo? No, ko je bil Dimitrij Rupel, šef tega Jaka, kot se že reče, me je prosil, da bi jaz kaj pripravil iz teh svojih knjig, ne, neko stvar za Frankfurt. In sem pravzaprav naredil tole, ne, knjigo Jančar, Kozbek, Pahor, Jančar, to je bila pravzaprav knjiga, ki je bila namenjena za frankfurtski sejem, ne. In potem sem pa še to Jovanko ponudil, ne, ker se mi zdi, da problem je v tujini to, da ne poznajo teh potankosti slovenskih, ne. Tito Jovanka pa še vedno nekaj je, ne. Zato se tudi ta knjiga zdaj prevaja hrvaščino, ne. Školska knjiga jo bo izdala za celo bivše jugoslovansko območje, ker je pol imaš takoj tam 20 milijonov ljudi, ne. To druga publika. Pa verjetno bom izdal, sem mislil tudi izdati v nemščini za frankfurtski sejem, ampak zdaj, odkar je Dimitrij šel, ne, in tam jaz mislim, da nimam šans, ne, jaz sem nekim pisal kaj z mojimi zdaj projekti, ne, ki so že prevedene vzorčno v nemščino, ne, en del obeh teh knjig,
nimam sploh odgovora, ne, tako da verjetno zdaj pa že februar, marc, ne, jaz mislim, da niti slučajno ne bojo moje knjige prišle pod to vlado na Frankfurtski seji. Torej, ta nerealna podoba Slovenije v tujini bo še dalje ostala. No, jaz bom probal to Jovanko tudi v nemški v svojim aranžmaju dobiti kakšnega založnika, ne, ker problem je te knjige, ki jaz pišem, so zelo specifično slovenske, ne. In je zelo težko animirati, to mogo imeti res neko močno propagandno akcijo, eno močno založbo, ker je tudi veliko stane, ne. Tako da, ampak mogoče Jovanka bo pa, ker Jovanka pa pokaže eno gnilobo prejšnjega režima, ne, res, če bo kdo bral, bo videl, kako je bilo to na vrhu gnilo, ne, kako je bilo to anarhično, malomeščansko, luksus. Sej Dobrica Ćosić piše, ne, da je bil na Galebu takrat s Titom in Jovanko in da takrat se popolnoma razočaral socializem, prav iz tega ne bo nič. To je grandonomija, luksus, to ne bo nič, ne, s tem socializmom, ne. On je bil pač zagrizen komunist, ne, ampak potem je izgubil vero na tistem potovanju, ko so tisti avioni leteli, pa ko so ladje spremljale, pa ko se je Jovanka na 72 večer prišla v 71 oblekah, pa imela s sabo celo hordo šivil, pa so leteli avioni po blago v Beograd, pa Cirih, pa ne vem kam, ne, da je takrat izgubil vso zaupanje v socializem. To je to. Publika, sedaj beseda je vaša. Tukaj imaš vodo. Daš mikrofon, prosim. Če je kdo, ki ima kakšno vprašanje, prosim. Ja, torej, vi ste nam veliko povedali o dr. Bučarju, mene pa zanima vaše mišljenje na to izjavo njegovo, ki je dal takrat v zvezi z ilustracijo, ko je rekel samo preko mojega telesa. Kako, odkje, zakaj je to on, če vemo zdaj, koliko je vse pozitivnega naredil, da takrat je pa to izrekel. Hvala. Po moje iz tega razloga, da bi on pač v tajni policiji, ne, in če bi bila ilustracija, gotovo bi, če kdo bi mogel ilustrirati tajno policijo, ne. Namreč, kaj so v Nemčiji so ilustrirali tajno policijo, ampak samo na javne funkcije ne bi smeli, ne, privatno jih ni bilo, se lahko delali, kar hoče, se ne morate vi ene ljudi preprečiti neko dejavnost, ampak na javnih funkcijah, če so odkrili, da bi so delali Štasija, ne, ni mogel biti na javni funkciji, ne. Jaz mislim, da je bil to razlog, ne vem, ne, ker je bil on po vojni pač, oziroma že med vojno stopil ozno, oziroma več je verjetno porinjen tja, ne, on tako prav, da so ga pač določili, ne. In potem je on čim prej, ko je mogel, je zbežal iz Udbe, ne. In verjetno je bil to razlog, ker če bi bila ilustracija, bi gotovo šli najmanj po uslužbencih Udbe, ne. Drugače se ne znam tega predstavljati. Tako gnevito nasprotovanje. Hvala, dober večer. Jaz bi pa v luči prihodnosti vprašal vas, oziroma vaše mnenje, oziroma kako bi to razložili, da imamo v Ljubljani vsaj 4 spomenike, se pravi Edvardu Kozbeku, Borisu Pahorju, Tivolju, se mi zdi, pa pred parlamentom Zvolu Stanovniku, pa Francetu Bučarju. In v kontekstu tega, da je vse te 4 spomenike je isti sponzor, če se ne motim, ljubljanski župan. In pa še ob tem dejstvu, da je leta 2011 tudi dr. Bučar šel gospodu Jankoviću in ga nekaj tudi pripravil do tega, da je potem kandidiral na volitvah. Kako bomo to čez 20-30 let razlagali našim zanimcem? Jaz moram tudi reči, da sem tle kritičen do Borisa Pahorja, kar se tega tiče. Prvič, nihče živ ne bi smel dobiti spomenika, to je moje mnenje. To bi mogel, ne, ampak in da je Boris pristal, da mu je tam, ne, Janković postavljal spomenik,
Ob tem, ko je Janković postavil spomenik Petru Božiču, ki je špioniral Borisa Pahorja, Boris bi mogel tle narediti neko razliko. Ne? Sicer, zdaj, a veste, človeka pri 100 letih ne moreš obravnavati tako kot enega pri 50-ih. Ne? Čeprav je on, kakor sem se z njim pogovarjal, ki je bil 104 leta imel popolnoma, njegov je bil čist, bi rekel, ni kazal nobenih znakov demence ali staranja ali česarkoli, Borisa Pahorja. Ne? Ampak tukaj pač, in tudi Bučar, da je šel se tam poklanjati Jankoviću, to je pač njegova odločitev, ne? Ampak jaz tega ne bi naredil, recimo. Ne? To jaz zdaj težko razložim, zakaj to počnejo ljudje, ne? Ko promovirajo nekoga, ki poveličuje nekoga. Titovo cesto je hotel narediti Janković, ne? Titovo cesto. Oziroma, Peter Božič je vodil komisijo, ki je to predlagala, pa Ustavno sodišče je moglo poseči v to. To jaz, tle mogli imeti zelo stroge kriterije tisti, ki mislijo, da je to pomembno, da se ločimo od prejšnje države, ne da skušamo na nek način to vzpostavljati nazaj ali pa hvaliti prejšnjo državo, ker s tem namo delež prišli, ker je bila nedemokratična, ne? In tudi neučinkovita. Nimam teh podatkov, ampak bilo je nekaj samomorov, teh likvidatorjev, se mi zdi, ali pa da so se zapili, ne. To je težko s tem živeti, verjetno, ne. Če si toliko ljudi soudeležen bil pri takih pobojih, ne. Recimo povojnem množičnem umoru. Izkoristim priliko, ker je bil moj sosed prej se opogumil. Jaz bi vprašal za vaše mnenje, strinjam se z vami s to oceno glede tega rusofilstva, ampak tako kot je komunizem prišel iz, dajmo reči, Sovjetske zveze in od zunaj, tako se tudi danes dogaja neka drugačna, recimo, okupacija, ali pa ne vem, kako bi to zdaj rekel. Namreč tudi to, kar, tudi če vzamemo zdaj to vojno v Ukrajini, jaz ocenjujem, da tudi to, kar počne Amerika in Evropa, je na neki način ima neka ozadjanje problematično, če pomislimo tudi, kako odnos Evrope do Madžarske, do Poljske, glede recimo družine in tako naprej. In če pomislimo na ta WEF, Svetovni gospodarski forum in posamezne mednarodne organizacije, ki se postavljajo na neki način tudi nad zakonodajo in ustave posameznih držav. In z tega vidika se sprašujem, koliko je to stanje, ki se sedaj dogaja tudi v Sloveniji, tudi posledica recimo tega kulturnega marksizma, dajmo reči tudi te kulture brisanja, recimo. In spet so določeni krogi na pravi strani in so se pripojili na, bom rekel, na te ideologije, ki se širijo, recimo tudi to, kar se dogaja zdaj v šolstvu glede teorije spola, recimo, bi sem umestil. Tako da se mi zdi, da je ena nevarnost pravzaprav, da se preveč, ne preveč, rekel nikoli ni preveč, ampak da se
v teh, bi rekel, iskanju teh kriminalnih snovi zatekamo samo v preteklost, pozabljamo pa na kriminal, ki se dogaja danes na naših kožah. To je moje vprašanje. Drugo pa dajem pobudo tukaj, glede na to, da je širša publika, da predlagamo, da se v Novi Gorici postavi spomenik duhovniku, pesniku, pisatelju Filipu Trčelju. Napisal je okoli 150 pesmi, ki jih še danes pojemo pri liturgiji. Preganjali so ga fašisti, bil je zaprt, strahotno mučen, konfiniran v Campo Basso. Po vojni pa so ga v Davči ubili, bom rekel, pripadniki VOS-a. In najžlahtnejša leta je pustil na Goriškem in mislim, da tudi v Novi Gorici bi, takrat jo še ni bilo, ampak da bi lahko dali tukaj predlog in začeli delati, da se postavi neki iniciativni odbor, da se mu postavi spomenik. In me zanima tudi, če morda ste tudi kaj naletel na kakšno gradivo glede Filipa Trčelja. Bral sem to knjigo od... Rebule. Ne Rebule. Nocturno za Primorsko. Ne, en duhovnik je napisal. Albrecht. Sem bral to knjigo, grozljiva zgodba. Tam so neki spori med temi, ne vem, sem bil na tej predstavitvi, pa so se neki skregali med sabo, ampak to pustimo zdaj to. Ampak drugače je grozljiva zgodba seveda tega Trčelja, to je grozen. Ne, jaz nisem tega nič našel, nisem tudi tega obdobja pravzaprav, jaz bolj gledam zadnje desetletja, no. Bolj zanima. Jaz o tem nisem nič našel, če bi našel, seveda bi povedal tistim, ki se s tem ukvarjajo. Kar se tiče pa stanja v družbi, je pa tako, da pač zdaj lahko gremo v kakšno diskusijo, tle kompleksno, jaz sem pač, nisem kakšen strokovnjak za ta vprašanja, ampak treba pač v demokratičnih družbah je treba razpravljati, je treba se boriti za svoje stvari in na demokratični način in skušati uveljavljati to, kar se človeku zdi prav, ne. Tako da, seveda je težko, če imaš ti neko vlado, ki je nagnjena na eno stran, recimo, ki tebi ne odgovarja, ne. Ampak vse vlade se menjujejo tudi, veste, to ni nič zacementirano in ideje se pač krešejo in v tem smislu pač jaz za tiste stvari, ki se jaz borim, se javno pač borim, ne, tiste stvari, na katere se spoznam, ne. Ne more se pa človek na vse spoznati, ampak treba pa delovati, ne, ni druge, ne. Te naše, bi rekel, osamosvojitelje iz leta 90 se poriva stran. Prvi plan prihajajo revolucija, NOB, tam so začetki naše države in tako naprej. In tako, recimo, je Erkel kot eden teh glavnih v tem gibanju, ker je prepovedal tisti miting oziroma nemogočil tisti miting. Mene me zanima ozadje tega, ali je bilo to bolj zaščita njih samih, ali je bilo to res neko slovensko narodno dejanje. No, to pa vem, ker sem napisal knjigo, ne, Udba in akcija Sever, tudi ozadja sem preučil. Šlo je za hvalevredno akcijo. Imeli so polno podporo javnosti, tudi oporečništva, opozicije. Prvi, ki je zahteval, da se zaprejo meje, je bil železničarski sindikat Slavko Kmetič. In so oni pod pritiskom, ali pa tudi zaradi svoje lastne strahu, da bo ker je že pometla, so te mitingaši pometli z vojvodinskim pa z črnogorskim vodstvom, ne. Ampak v Sloveniji te nevarnosti pravzaprav ni bilo, ker
te mitingaši so iskali nekega Slovenca, da bi govoril na mitingu. Enega nisem mogel dobiti. Dobili sem enega kosovskega rudarja, ki je pred 30 leti prišel iz Slovenije, pa ni znal več slovensko. Ne. Kako bi zdaj oni vse Slovenije, ne, brez slovenskega govornika sploh kaj naredili? Kaj je bila nevarnost? Edino, da bi vojska izredne razmere zahtevala ali pa predsedstvo, zaradi recimo, ker če bi se tukaj prelivala kri, kot so grozili mitingaši, ne, da bo kri tekla. Ne. Ampak to ni bila osamosvojitvena akcija. To ni bila akcija za demokratizacijo Slovenije, ker en dan po akciji je zasedalo predsedstvo ali ne vem, države slovenske ali partije, zdaj sem že malo pozabil, in so rekli, treba je ohraniti avnojsko Jugoslavijo. Ne, to ni bila akcija osamosvojitve. Ne. Je bila hvalevredna, je bila neka mokra vaja lahko zaradi mene za osamosvojitveno vojno, ampak nima tega pomena, kot je skušal sam nekateri akterji tega, predvsem to Združenje Sever pokazati, da je bilo to nekaj veličastnega in tako naprej. Ertl je to na osnovi sklepa skupščine radikalna je potisnila politiko v to, da so Ertlu potem dali mandat, da je sprejel tiste odloke. To je on sprejel na podlagi, rekel, skupščine, pa predsedstva, pa izvršnega sveta. Ne. On je sam še takrat na televiziji pa povedal, ne bojte se Slovenci, in se je tam malo popravil renome. Drugače pa on še v Beogradu marca, aprila govoril proti osamosvojitvi in proti opoziciji slovenski. Ne. In Tir ga je podlikoval tudi za prispevek k osamosvojitvi. Ne. Tako da ta akcija je bila hvalevredna, je bila podprta, je sploh potem ni bilo, ne, da tako rečem, ne, mitinga ni bilo, se je preprečil v bistvu, ne, ampak ni pa to iz tega delati nekega strašnega osamosvojitvenega naboja, tukaj nota ni bilo. Tako kot sigurno je bila osvobodilna borba pomemben faktor, ali pa zaradi mene kmečki upori, ne, so vsi ti neki faktori, ki lahko pripomorejo k nastanku čez ne vem koliko časa neke države. Ampak pogledajte, iz osvobodilne vojne je prišla stalinistična diktatura v Sloveniji. In partija in vsi tisti, tudi ki so vodili osvobodilno borbo, ne, so zatirali vsako misel na osamosvojitev Slovenije. Kdo je razvil to misel? V Sloveniji jo ni mogoče razvijati, ni mogla izideti. Franc Miklavčič so mu najdel leta 1976 v njegovih dnevnikih, ki jih je imel v zasebnih dnevnikih, so našli načrt samostojne Slovenije. Je zaradi tega dobil dodatna leta, Brano Kozveka plus še to so mu najdel. Ne. Se pravi, privatne dnevnike tudi Gestapo ni mogel uporabljati na sodišču kot dokazno gradivo, ker je nekaj, kar čist privatnega ne moreš preganjati. Ne. Še celo nacistična sodišča niso mogla tega preganjati. Ne. Naše je pa to naredilo in je Miklavčič na osnovi zasebnega dnevnika še dodatna leta zapora mu je dalo, poleg tistega, da je podpiral Kozbeka. In kje se je razvila osamosvojitvena misel? Prvi, ki je postavil meje slovenske države, sicer zelo široko, ne, je bil Lambert Ehrlich leta 41. novembra, sredi druge svetovne vojne, in je bil umorjen. Potem je to nadaljeval že Bot in ta skupina. Potem je Franc Jeza v zamejstvu govoril o samostojni Sloveniji. Se pravi, ideja samostojnosti se je razvila tam, ker se je lahko izražala v tujini, v emigraciji, v zdomstvu. Ne? V Argentini, Jurčec, ne? Franc Dolinar v Rimu in tako naprej. Se pravi, tam se je razvila ta misel, ki je potem je pa prodirala v Slovenijo, ker emigrantski tisk sem prodiral, ker se je to prenašalo. In potem je Nova revija na nek način to skanalizirala in še ne v čisti obliki, ker ne bi mogla izideti takrat, če bila direktno, ona se je rekla, dajmo novo samo odločbo in tako naprej. Ne. Tako da ni bilo na tej strani, rekel, osvobodilni ali pa komunistični strani ali pa tisti, ki je prevzelo oblast, ni bilo osamosvojitvene misli. Ne. Je bila pa v emigraciji, v zdomstvu in tako naprej. In tudi v Sloveniji, ki je bila pa zatirana. Ni mogla izideti, če se je pa najdela, se je kdo pogovarjal privatno ali pa če je kaj napisal privatno, se je pa to preganjalo hudo. Ne. Tako da je to pretiravanje, da je zdaj, ne, važna so bila res ta leta, od leta 87 do 91, ker pogledajte, če ne bi propadla Sovjetska zveza, verjetno se ne bi mogli osamosvojiti. Ne. Če ne bi bilo solidarnosti, ki je začela najedati
ta vzhodni socialistični blok, Poljska in tako naprej, pa razpad Sovjetske zveze in vseh teh vzhodnih socialističnih držav, če ne bi Milošević vodil take nore politike na Kosovu, da je cel svet se proti njemu obrnil. Mi smo imeli nek trenutek, imeli smo tudi neko generacijo, Rupel prav velika generacija, pravilni izraz se mi zdi, ki je to vzela v roke in je to naredila. Golovič, Gregor prav, ki se mi zdi, meni zdi sicer pameten človek, je rekel, birokracija slovenska je osamosvojila Slovenijo. Ja, lepo vas prosim, birokrati so poslušali ukaze nekoga, ne. Birokracija ne osvaja, birokracija lahko pomaga, ne, ampak nekdo more odločitve sprejemati, ne. Jaz bi šla pa na pravzaprav problematiko Društva slovenskih pisateljev. Oni so, ste ravno kar povedal, ne, torej bilo je neko jedro, ki je vodilo, intelektualno jedro, ne, danes tega jedra ni več. Kako bomo mi naredili preobrat, spremembo, če nimamo intelektualnega jedra? Veliko jih je pomrlo, ne, če pogledamo. Od vseh tih pisateljev, ki so vodili Društvo slovenskih pisateljev, ne, in Novo revijo in tako naprej, smo imeli, mislim, bi rekla, zagovornike, domoljube in tako naprej, od Zajca, Inkreta, Snoja in tako naprej, Šeligo in tako dalje. Jih ni več, ne. Se pravi, če gledam danes Društvo slovenskih pisateljev, se to je sramota, kar tam vidite. Merca, ne, mislim, da je Merc predsednik, ne, trenutno. Torej, s takimi ljudmi enostavno, mislim, to je podeno, intelektualno, če pogledamo, vidimo, da smo prišli takole navzdol, ne. Drago Jančar se je umaknil, ker je še on je doživljal, jaz sem prebirala njegove v delu, ne, eseje, pa se to sramota, bralci dela so ga poniževali, svinjali in tako naprej, ne. In se umaknil, ker enostavno on, če hoče intelektualno delati, se je moral umakniti v tišino stran od te, bi rekla, kloake slovenske. Ker če pogledate danes, jaz pogrešam, kje je intelektualno jedro, ni. In Alenka Puhar in tile Rupel, pa so imeli zdaj to zborovanje, ne, in to. Pa se jih, dobesedno se jim režijo, smejijo, ponižujejo jih. Kam smo prišli? To je sramota za slovensko državo in slovensko kulturo, kam mi padamo. In to, kar je Vanda prej povedala o Avblu, ne, jaz tudi Avbla pogrešam že dolgo, ne, se je tudi on nekako je se na stranski tir umaknil in zdaj je prišlo tako daleč, tudi Peterle in to, da vidimo, kaj se dogaja, da enostavno vlečejo poteze Slovenije v NOB, ne. NOB pa vemo, da je vodila komunistična partija, ki je imela cilje drugačne. Ogromno ljudi je bilo domoljubov in so se borili, ampak zvezda je bolševistična, ne. In tisti, bom rekla, bolševiki sovražijo. In to sovraštvo se danes tudi vidi, ne. Makarovičeva je simbol sovraštva, zlobe, ne. Torej, kdo bo zdaj vodil neko jedro, ki se bo temu uprlo? Avbel je dal izhodišče, Zbor za republiko, Cukjati in tile, to je že vse staro, ne? Mladih pa ni. Težko vprašanje se na konec, ne. Ne, zdaj bolj znanstvena inteligenca se mi zdi bolj kot literati, ne? Verjetno tudi bojo kakšni... Zdaj seveda društvo pisateljev ne more več tako pomembno biti, ker takrat je bilo pomembno, ker ni bilo političnih strank, ni bilo svobode združevanja, ne, si lahko ti v okviru nekega društva kvečem nekaj počenjal, ne, čeprav tudi društvo je bilo na nek način vkomponirano v režim, ne, se tudi v tem društvu je bilo ogromno režimskih kulturnikov, ne, v društvu slovenskega, ampak je bilo neko jedro, iz katerega je tudi to Nova revija šla iz društva, ampak danes tega pomena več ne more biti, ker imaš ti pač politično združevanje, imaš politiko, imaš stranke in tako naprej, ne. In se ima tudi, stranke imajo svoje inštitute, ne, recimo, SDS ima inštitut Jožeta Pučnika, zdaj mislim, da so še, kdo je ustanovil neka stranka, ne. Skratka, mislim, Nova Slovenija. Zdaj, verjetno mora priti neki časi, da se bodo te ljudje spet začeli združevati okoli neke ideje, ne. Jaz ne bi znal tle kakšne rešitve povedati.
Hvala, Igor, za ta večer, ki se bo nadaljeval tudi ob kozarcu, kot vedno, tako da lahko ima publika tudi možnost, da se pogovori z našim gostom. Zato smo tudi sedaj zaključili, nismo šli naprej, ker če ne, potem on bi moral takoj oditi. Na razpolago so knjige, te 3 zadnje, o katerih smo danes specifično govorili, ampak tudi nekatere prejšnje, od Stanovnika pa do Temne strani dela in tako dalje. Še enkrat hvala za vse, za to, kar si povedal, za to, kar delaš, za to, kar raziskuješ, za tvoje vztrajno delo, ki, kot rečeno, smo prepričani, da bo v kratkem tudi obrodilo sadove in jih bomo kmalu občutili.